še kaj, mogoče sicer bomo za konec dali gospodu, ti bi še? Dve besede. Mogoče še na koncu, ker jaz jaz bi samo rekel, samo ena pot je, da pridemo do več članstva. To je prek penzionističnih organizacij. Tako je. Prek društva upokojencev. Tam je treba to trobentati in non-stop razlagati, kar je bilo prej povedano, kdo je tisti, ki se za našo stanje in situacijo bori. Pa še eno drugo, kar sem prej rekel, v ofenzivu moramo iti. Ne moremo pustiti zdaj gospoda Erjavca, da vsi pluvljajo po njem, pa še enkrat pravim, vsi časopisi, resni pa neresni, pa Boris Ješ, pa ne vem, kdo še vse v... On nima kolumne v Nedelu, da ne bi bil Karl Erjavec v takšni ali drugačni obliki. Ne? Pa danes zopet. In še enkrat pravim, moramo iti ven, pa tudi prek poslancev in tak dalje, priti med ljudi in zadeve jasno postaviti, pa definirati, kaj bo tudi v prihodne. Ker še enkrat pravim, ni samo en človek kriv za to situacijo, v kateri smo. Ja, hvala lepa. Se pravi, apeliramo takoj in nemudoma na vse predsednike občinskih odborov in upokojencev, da takoj skličejo sestanke, se povežejo z članstvom in poskušajo dopovedati, da gospod Erjavec le ni za vse kriv, ne? Ker on je nam po televiziji celo zagotovil, da ni šuntal Abrahama, da bi odstopil. Zdaj pa, če ima kdo še, potem bi pa na koncu prosil gospoda generalnega sekretarja. Ja, prosim. To sem pozabil prej gospe Stanke, to sem se čital v 16. člen. Te pravil je 13 dni, da vem, če je to prav, kaj navodno je 15 dni, da tu je 13 pisano noter. Ja, to smo za 10% nekje zmanjšali. Dobro, hvala, šparamo. Ker šparamo, tako je. Hvala lepa. Ja. Zdaj pa, če nija nobeden več, bi gospoda Branka prosil, da ima neko sklepno besedo, oziroma da nam odgovori na vsa ta, ne bom rekel, žolčna vprašanja. No, še enkrat opravičilo za zamudo, seveda in predsednik čestitke za izvolitvi in seveda izvolitvi novega pokrajinskega odbora za spodnje Podravje. Moram povedati, da se malo tudi jaz razočaram. 11. marca 2013 sem postal generalni sekretar in danes sem na drugim odboru spodnjega Podravja. Se pravi, tukaj moramo tudi malo sami sebe pokritizirati in kljub naporom in vsega nikakor ni šlo, ampak mislim, da smo premaknili, da imamo eno izhodišče za naprej. Morda, da uvodoma naj povem, kaj pravzaprav je Desus. Glejte, Desus ima evropskega poslanca, skupaj z ZDUS-om smo ga uspeli izvoliti. Desus ima 10 poslancev, plus 11. gospod Vilfanon se zdaj pridružil, ki ni bil izvoljen na naši listi. Desus ima 4 ministre, Desus ima 2 državna sekretarja v kabinetu predsednika vlade in seveda še državne sekretarje na ministrstvu za okolje in ministrstvu za kulturo. Desus ima 4 župane, Desus ima 222 članov občinskih svetov po celi Sloveniji. Že ti podatki dovolj nazorno govorijo, da tisti Desus, ki smo ga poznali prej, pred državnozborskimi volitvami, je danes bistveno drugačen, seveda, in to zahteva nove aktivnosti, nove pristope, vključevanje z baze navzgor.
Seveda, na podlagi rezultata na volitvah smo sklenili koalicijski sporazum in v tem koalicijskem sporazumu smo ključne točke našega programa, ki je nastal skupaj z Zvezo društvo upokojencev Slovenije, moram reči. Te ključne točke. To so pokojnine, to je regres za upokojence, to je uskladjevanje pokojnin, to je urad za starejše. Celo Zveza društvo upokojencev Slovenije je predlagala generalno sekretarko Mijo Pukl, ki je v kabinetu predsednika vlade, ki ima nalogo ustanoviti urad za starejše, ki bo nekako pokrival to socialno področje. To je to. Drugi pomemben državni sekretar, in tukaj vam bom vam dal odgovor, je pa tudi ta, je pa mlajši, tu iz Slovenske Bistrice, to je Tadej Slapnik, on je pa zadolžen za socialno podjetništvo. Da vam povem, kaj pa je to. V Evropi je bilo v letu 2010 zaposleno v tako imenovanem socialnem podjetništvu 10,2% aktivnega prebivalstva. V Sloveniji ni 0,7%. In mi nekako smo želeli, da se v tem mandatu približamo ten odstotku v Evropi v letu 2010, to bi pomenilo enih dodatnih 50 tisoč delovnih mest. Predvsem mladih in težje zaposljivih. Gospod Tadej je 5 let bil z Vajglom prej v Evropi in je proučeval tako zakonodajo kot načine, kako to speljati v prakso. In gledajte, dragi moji, jaz vam predlagam, da ga povabite, da mi poveste, da bo prišel sem. Jaz vem, da se nekaj dela tovarno Ormož, naj bi to postal neki vzorc, model delavskega odkupa, da se ponovno zažene skozi ta evropska sredstva in socialno podjetništvo. Ampak da pride sem, da vam to razloži, lahko je tudi večji skup ljudi in vi samo povejte mi datum, da ga bomo uskladili in tukaj je tudi priložnost, da vidimo, kaj se da. Ravno tako na področju varovanja teh pravic starejših, to je gospa Mija Pukl, ona seveda je tudi članica Desus in jaz mislim, da veliko sodeluje tudi z gospo Gorjupovo, se pomagamo tudi mi tukaj iskati neka sredstva za ta projekt za starejše, za starejše. In ko se pogovarjamo še o mladih, pa da to temo nekako zaključimo, ena izmed ključnih točk koalicijskega sporazuma, ki smo podpisali, je tudi ustanovitev demografskega sklada. Ali rečemo mu pokojninski sklad, naj bi nastal do konca leta, v katerega naj bi se prineslo premoženje kada, kar je še ostalo, naj bi se preneslo teh 34,2% zavarovalnice. Triglava. Ja, Triglava naj bi se preneslo notri. Išče se tudi nove vire, ki naj bi jih imeli, to je tudi zakon iz koncesij za vode, ker to je na tako naravno bogatstvo, iz koncesij za gozdove. Namen tega sklada je, da seveda omogočimo sedanjim delavcem, da bodo tudi oni neke pokojnine imeli. Mi, ki smo zdaj že to dobivamo, bomo bolj malo črpali iz tega najbrž. Ne? Ker se ocenjuje, se taki so izračuni, da ta sklad bi moral razpolagati z enimi 10 milijardami, da bi se pol iz tega donosa lahko usklajevalo tudi pokojnine in vse skupaj. Kar se tiče pokojnin, res je, malo časa sem generalni sekretar, ampak že Bratuškova, torej vlada Alenke Bratušek, je na vsak način pritiskala
in želela znižati pokojnine. In na tej točki smo začeli sodelovati z Zvezo društev upokojencev. In tudi pri tej vladi so bile take ambicije. Veste, najlažje 600 tisoč upokojencev povzami vsakemu 10 evrov, pa se kar pozna. Pa se kar pozna. Zato so te točke, ključne točke, od katerih Desus ne odstopa, tudi če je potrebno iti ven iz koalicije. In to veste, da smo si izborili kljub krizi nekaj manj kot 20 milijonov dodatnih sredstev za regres, za upokojence, ki so ga upokojenci prijeli konc meseca julija. Seveda tukaj smo dodali še eno kategorijo od 622 do 750 evrov. Mislim, da so ta četrta kategorija prijela nekaj manj kot 150, nekaj takega. Imeli smo in v koalicijskem sporazumu je bilo napisano sicer dodatnih 40 milijonov, vendar preprosto ni šlo in smo rekli, mi to vlado, ki jo imamo, ker potrebujemo vsi neko stabilnost, nismo želeli zaradi tega rušiti. In takšen regres je predviden tudi za leto 2016, ne glede na to, da s fiskalnim pravilom morajo pač strmeti k temu, da se ta javni dolg zmanjšuje. Dogovorjeno je tudi, da bo v mesecu januarju usklajevanje pokojnin za leto 2014. Ker preprosto v proračunu 2015 teh sredstev ni. Ocenjuje se pa, da bo za to usklajevanje potrebnih, če se ne motim, 35 milijonov, tako nekaj računajo. In se pravi, to bo v mesecu januarju, s tem in upamo, da bo tudi gospodarska rast v letošnjem letu nad 2,5%, ker pol pomeni, da bo tudi v letu 2016 še eno usklajevanje. To so ključne točke, ki so tudi nekako notri napisane. Naj se morda dotakne te zadnjih dogajanj, ki se dogajajo. Glejte, ni bilo slučajno, da se je, ko se je sprejemal ta strategija državnega premoženja, zadnji trenutek nam hoteli Triglav spraviti iz pomembnih v, bom rekel, ne iz strateških ven v pomembne, da se lahko proda. To ravno takrat, ko ni bilo predsednika, ki so vedeli, da je na poti. Ne. In danes, verjemte, če ne bi bil Desus na tem ustrajal, bi bil Triglav že hrvaški. Ta gonja, ki je zdaj proti našemu predsedniku, bo trajala, se tako mi ocenjujemo, najmanj do septembra, je pa dejansko napad desnice na vlado. Oni vejo, da Desus je najmočnejši člen te koalicije, še pomembno s tem, ko smo dobili tega 11. poslanca, tudi če SD od koraka, ki malo se obnašajo, kot da so opozicija v tej koaliciji, moramo si povedati to, kar je. In seveda desnica vidi tukaj možnost, če se ruši Rjavca, da pride do kakšnih, bom rekel, drugačnih razporeditev v tej koaliciji. Prej sem šel vem, me tudi predsednik klical, pa mi je tudi to povedal, naj povem to, da toliko klicov, kot prejema od vidnih politikov, tudi strani levice, ni še nikoli prijemal, da mora vztrajati in zdržati pokončno. Je pa res, da se naša vlada odločila, da bo skladno z 10. členom sporazuma o arbitraži, da se bodo držali molčečnosti tukaj. Da ne bojo izkakovali ven to, kar dela Hrvaška. In to nas najbolj
tepe in še veda tukaj tudi vlečijo kakšne okostnjake iz ormare, glede veleposlaništva v Franciji, pa da ne naštevan še kaj. Ampak vedite, to je napad na to stranko Mira Cerarja. Da se koalicija sesuje. Jaz upam, da bomo to skupaj znali zdržati. Še posebej, naj povem, od volitev vsem, veliko naporov smo naredili tudi stranka Desus, da je bil za predsednika Zveze društva upokojencev Slovenije izvoljen gospod Anton Donko, ki je naklonjen sodelovanju, ki razume to, da Zveza društva upokojencev ali pa društvo upokojencev so civilna družbe, ampak kadar se pa gre za ključne skupne točke, takrat morajo pa jasno reči, podpiramo Desus. Pa še dve teme na to zadevo. Glejte, mi smo imeli že, z ozirom, da imamo evropskega poslanca, z ozirom, da smo ena največjih upokojenskih parlamentarnih strank v Evropi, so tekli razgovori s pomočjo, torej s srbsko stranko, ne partijo, srbsko stranko upokojensko, pa hrvaško stranko upokojensko, čeprav tam je 17 strank na Hrvaški. Kaj bo čez 20 let? To vprašanje. Poglejte, hvala Bogu, življenjska doba se daljša, se pravi vse več upokojencev. Gotovo je, da napredek tehnologije bo vse manj zaposlenih. Tukaj bo moralo priti skupnimi močmi do neke nove delitve vsega skupaj. In tukaj moram reči, tudi naš predsednik je veliko energije vložil to, da bi prišlo do konvencije o zaščiti starejših. Že dve leti se dela na teh projektih, z gospo Kožuhovo je bila tudi v Združenih narodov na to temo. To so te zadeve, ki se vzadej dogajajo in niti se ne vidijo. Ne povem še to, da z dnem, ko so bili objavljeni volilni rezultati, smo na državni ravni takoj začeli volilno kampanjo za naprej. In do zdaj smo imeli tri taka srečanja. Imeli smo v Lendavi, imeli to za Pomurje, imeli smo za Dolenjsko, Belo krajino, Posavje skupaj in imeli smo Severno Primorsko. Skratka, to so srečanja, na katero pride komplet poslanska skupina Desusa z vsemi ministri. Tukaj povabimo vse člane pokrajinskega odbora, vse naše svetnike, predsednike občinskih organizacij in predsednike društev upokojencev. In to mi računamo, da bi v tem volilnem obdobju vsako pokrajino prišli dvakrat. In tam je pol, ne povem, da to medijsko obiskano, konstruktivno, veliko takih predlogov pride in tukaj so tiste priložnosti, ki se te zadeve rešujejo. In gotovo, če boste ocenili, da mi malo poskušamo Slovenijo pokriti, ampak jaz računam, da bomo še tri letos naredili, eno moramo iti Gorensko, Štarsko, nekaj tam gor, pa morda tudi tukaj. Ampak to se bomo s predsednikom uskladili, ker to pa na teh srečanjih je glavni moderator seveda naš predsednik in je tudi predsednik Zveze društva upokojencev gospod Donko zraven. Tako da to da težino temu dogodku. Tako.
No, gledajte, prej je malo predsednik miril, da kritika ni dobra. Jaz pravim, da če je ta dobronamerna, je to neko gibalo napredka, ki ga potrebujemo. Ampak povemo si to, kar je. Resnično. Tako da sem presenečen, da nekimi zadevami mogoče dopuščen možnost, da niti pri nas nimamo te stvari urejene. Namreč mi na vse tiste, ki imajo elektronske naslove, pošiljamo tako imenovane novice, izjave, povzetke izvršnega odbora. Ne? Tako da bi vas prosil, da nam boste dali, vidim, da imate tudi maile, bom jaz to preveril pri nas doma, ali grejo te naše informacije na prave naslove. Ravno tako, kot vsem pošiljamo kompletne, bom rekel, osnutke zakonov, ki nastajajo, da preden gre to v parlamentarno proceduro, da če se nekdo vidi notri, da ima interes, jih pol mi skličemo, da pomagamo naši poslanski skupini, glede. Da jim pomagamo. Zato slišal sem, da dva dobivajo, presenečen sem, da vsi ostali, ne. Najbrž je tukaj nekaj, neki šum. A vi dobivate? Se gre za to, ne. In vas prosim, če kdorkoli se vidi pri kakšnem zakonu, recimo zelo veliko polemike je bilo ta Židanov zakon o gozdovih, ne. To je kar dvakrat smo neko ad hoc skupino imenovali, poslance informirali, da jim pomagamo. Naslednja zadeva, kar tudi je in kar vidim, da tukaj ni štimala, žal, mi na vsake seje izvršnega odbora vabimo vse predsednike pokrajin. Vedno z namenom, da so informirani, kaj se dogaja. Je pa res, da nimamo več 15 ali pa 20 sej, ker tisti, ki ste bližje finančni situaciji Desusa, veste, da imamo tudi mi neke dolgove za nazaj, žal, ki jih moramo sanirati, da lahko zajadramo, da se pripravimo na te tako državno-zborske volitve kot lokalne, ki bodo pred nami. Časopis. Glede, časopis je predviden enkrat letno na govor na koncu leta, ne več, ker tisto, ko smo ga izdali že ven, že ni bil več aktualen. Zato pa s to spletnjo strano boste dobili vse tisti, ki boste želeli. Seveda, kaj se tiče ministrov, izjav, kaj se tiče poslancev, kaj se tiče stališč poslanske skupine, kaj se tiče stališč tako vodstva stranke kot izvršnega odbora in tudi seveda sveta stranke. Vse to boste imeli na voljo. In če boste želeli, bomo naredili posebno skupino, to lahko tudi direktno članom pošiljamo, če hočete, vidite, če tisti, ki imajo to možnost. Ali pa, če želite, tudi preko... Ja, se to bi lahko bilo na spletni strani. Gde so se? Čisto nastavno. Pa si vsak pogledal. Ja, gledajte... Nekateri nimajo, ne? Nekateri nimajo teh računalnikov. Še to ne povem, dogovorjeno je to, tudi in to se tudi izvaja. Vsako občino, ko gre katerikoli naš minister ali pa državni sekretar, ima zadolžitev, sklep vodstva stranke je, da se pol ure pred sestankom sestane z lokalnim Desusom. Ne glede, kateri je. Ne. Zato predsednik malo apela, če karkoli tu ne štima, ali pa če pride do kakšne krajše poti, da me obvestite in bom jaz to uredil. Ker če smo se nekaj dogovorimo, dajmo to pol držati in izvajati.
malo skačem, ampak... No, gledajte, glede teh koalicijskih točk se jih napisal, ne povem še to, ne, da ideja, ki jo gojimo v stranki Desus, je ta, da bi mi imeli seveda, tako kot so sestavljeni parlamentarni odbori, skupaj delovne skupine, sestavljene iz strokovnjakov na posameznih področjih. In to delamo skupaj z Zvezo društvo upokojencev Slovenije. To je naša ideja, vendar žal zaenkrat nam funkcionira samo odbor za gospodarstvo, ki se tudi ukvarja z infrastrukturo. To vodi podpredsednik stranke, gospod Gržina, jaz bom kar kritičen, ta del za socialo in zdravstvo, žal, ki ne bi ga vodila druga podpredsednica, nismo zaživeli in mislim, da bomo morali tukaj menjati predsednico, da se nekako to, ker to so pol tisti odbori v okviru finančnih možnosti, ki jih seveda imamo, ker veliko je tu prostovoljnega dela za stonj, vendar jaz mislim pa, da je prav, če formiramo neke ad hoc skupine, da jim vsaj potne stroške vrnemo. Mislim, da je to pošteno, da to je treba narediti. Seveda, lepo bi bilo, gledajte, stranka SD, pa nočem kritizirati, pol manjša ko mi, pa ima 11 zaposlenih v centrali. Ne? Jaz sem s podjemno pogodbo in imamo še 2 po 4 ure in to je Desus. To je vodstvo Desusa. Pa nočem, bom rekel, se izgovarjati, da na račun tega, da nismo ne vem kako učinkoviti, ampak tako je. Mi se zavedamo, da tako ne mora ostati, moramo zadevo postaviti organizacijsko v okvirje sedanjega obsega stranke. To mislim, da če bomo dobro sodelovali z Zvezo društvo upokojencev Slovenije, v kar verjamem, jaz mislim, da tistih 10-12 odstotkov moramo seveda glasov vedno pobirati. Tako na lokalni kot na državni ravni. Zadnje čase se dogaja veliko stvari, veliko vlog za članstvo prihaja. Malo mlajših upokojencev, aktivnih, ki seveda želijo. Še eno zadevo, predsednik, želim, da se dogovorimo. Glejte, vse se spreminja in tudi, bom rekel, imenovanje raznih naših članov v razne svete zavodov. Torej, to se je toliko spremenilo, da v principu ministrstva kar pozivajo, objavijo razpis in to mora priti s samo prijavo. Mi smo morali se temu prilagoditi organizacijsko in imamo eden, ki je sicer zaposlen v poslanski skupini, ampak nam pomaga in vse te razpise, ki jih ministrstve objavljajo, to je za zdravje, za delo, socialo in družino, pa tudi nekatere šolstva, vas obveščamo. Zdaj pa povejte, kako ali vsako občinsko organizacijo, morda predsednik, jaz bi predlagal, da gremo to direktno preko pokrajinskega odbora. Vi najbolje veste, se strinjate s tem. Bomo mi samo na vas, vas obvestili, obrazce pripravili, vedite pa, da so roki kratki. Kratki, to je nekaj neverjetnega. Ne, to je... To imamo zdaj že ta del, to sem mislil na koncu. To, samo do sem. To rabi svoje komisije, svoje odbore. To je to, kar bomo urgentno naredili, nabor ljudi, ki želijo, ja, tukaj si vidna, ki so strokovni na določenih področjih. Tako, gledajte, vse ta ministrstva
so, torej se za zdravje sprijelo poseben pravilnik, da ne rečem, ki je točkovano, zahtevajo neka znanja, zato je dobro, da se jih prijavi vsaj dva, tudi če za eno. Seveda, mi kot stranka Desus, jaz kot generalni sekretar, si bom pa zboril število mest nam primerno. In dogovor je, če to ne bo usklajeno na ravni generalnih sekretarjev, naši ministri bodo na vladi glasovali proti temu. Tukaj so še neki porodni krči, verjamem, da bomo tudi to šlo skozi. No, gledajte, jaz ne vem, mislim, da to, kar sem si zapisal, sem nekako poskušal biti kratek. Jaz bi vas pa prosil, da si vsi tudi zapišete mojo številko in mail. Če kar koli, gledajte, nič 4, nič 41, se nisem siguren. Jeben ti. Ja, vi imate me, ne? Poglejte, ja. Poglejte. Nič 4, 1, 7, 2, 9, 5, nič 2. Tako je, evo, Branko Simonovič. Imam pa tudi dva maila. Eden je sekretar afna@desus.si. To je eden in tisti drugi tudi, ki je zelo pomemben, je pa branko.simonovic@afna.gmail.com. Še najraje vidim, da morda po mailu, ker to pol jaz večer tudi doma pogledam. Predsednik, toliko nakratko, seveda, teh predlog, ja, tretja os. Poglejte, tretja os. Glejte, okrog te tretje osi, to je ena strateških zadev, ki je notri. Mi imamo županjo v Črnomlju, ki je življenjsko zainteresirana, in imamo iz Slovenjgradca poslanca. In tukaj, gledajte, gotovo bo prišlo do tega. Je samo do te čas, kaj se naj novi krega, mi to do cesto naredimo. Gledajte, ne, ideja je taka, če se bodo gor na Koroškem in Velenčani kregali kot, jo bodo začeli graditi iz Črnomlja gor. Ne, iz središča je treba najprej začeti, ker mi... Iz središča do Črnomlja, mislite? Ne. Iz središča bo prva. A ja? Bo prej. Ker, govorimo o tem, da je bila ta cesta sprojektirana, odkupljena, vse. Hiše so bile porušene, trasa je narejena, vse je narejeno, samo sekundo, župan nam je prinesel en kubik papirja dovoljen razno raznih. Prvič je začel graditi to cesto že Vegrad, na kar je Vegrad propadel, na kar je začelo graditi to cesto Primorje. In potem je Primorje propadlo, ponucano je bilo ne vem koliko denarja za to celo zadevo, 10 milijonov, dobro, figurativno govorimo, vendar se je to vse skupaj ustavilo in pozabilo na ta denar in na te projekte in na vse to, kar je bilo. In plan je bil, da se bomo iz Ormoža vozili po novi cesti že leta 2005. Zdaj je leta 2015 in mi ponovno debatiramo in odkrivamo toplo vodo, ki se je že v bistvu ohladila. Glejte, predsednik, imam rešitev takoj. Pripravite mi to v obliki poslanskega vprašanja in bodo naši poslanci postavili to odgovornemu ministru in to. In tudi za kakšno drugo vprašanje, glejte, jaz moram reči, da takega sodelovanja, kot je med ministri in poslansko skupino in organi, Desusa še ni bilo. Ne? In dajmo, vi mi pripravite vprašanje, lahko meni bom jaz poskrbel,
da bo to vprašanje postavljeno v državnem zboru, da zadevo premaknemo naprej, da ne ostane v predalu. Poslali bomo strani občine tudi zdaj, ko je peticija podpisana okrog tega, tudi to, in potem tako pravi, postavili poslanskega vprašanja. Ker tu je bil zagotovljen tudi denar, ki je potem odmarširal nekam drugom. Ja, verjetno, ja. Dva stebra sta nareta za viadukt do 3/4 čez železniško postajo. Arheologi so leto popolj brskali tukaj na najbolj rodovitnem predelu, zdaj pa raste grmovje pa tak dalje. In to je katastrofa, da se zadeva takrat ustavila. In zaradi tega je potem tudi padel projekt podvoza železniške postaje, ali mislim železniške proge pri Veliki Nedelji, ker so železničarji rekli, ko bo cesta zgrajena, bo 80% od tega prometa, ki zdaj gre skozi Mihovce in tam čez, šlo po tej cesti. Ampak glejte, od Ormoža do Murske Sobote je naredil 6 izvennivojskih križanj, te iste železniške proge. Ampak tu v Ormožu se pa združi promet iz Hrvaške Čakovske smeri in Ljutomerske smeri, tu pa gre pri Veliki Nedelji čez ta prevod in nivojsko križanje je padlo v vodo zaradi tega, ker so pač eni na druge se izgovarjali. Ko bo cesta zgrajena, ne bo Želenica problem. Ja. Zdaj pa so vlake odpeljali in vsaki dan jih več. Zapornice pa so zaprte. No, ja, gledajte, jaz bi predlagal poslansko vprašanje, ki prihaja iz terena. Mi tukaj poslanska skupina običajno pol povabi tudi župana, da pride, kljub temu, da ni naš, ne? Ampak da pride, da prestavi, da se izoblikuje ta pravo in pol glavi. Edina varianta je, da se te zadeve premakne naprej, da se vse ve, kam bo to šlo. Ne? Decembra smo tudi mi imeli sestanek na to temo. Povabljeni so bili vsi župani po tej trasi. Povabljena sta bila celo dva poslanca, gospod Čuš in gospa, še ena poslanka, se ne spomnim imena, Ptuja, Šimenko. In gospod Čuš je javno obljubil pred nami vsemi, da bo takoj in nemudoma organiziral sestanek z vsemi župani, z ministrom za infrastrukturo, in bo predstavil to problematiko in nas seveda to obvestil tudi o tem, o rezultatih tega sestanka. Koliko vem, tega sestanka še do danes ni bilo. Tako da upam, da bojo poslanci Desusa bolj promptno pouredili celo zadevo, kot pa recimo drugi poslanci. Poslali bomo mi tudi ponovno to naše vprašanje, ki smo ga že tudi Desusu poslali z Žigom Desusa, po tej vprašanji, o kateri so prej govorili, da je ponovno ne. Sprejeli so to zahtevo tudi vsi poslanci za predsednik SD-ja, ko so bili v obisku Haloza, ko so imeli to, obljubili pa nič od tega. Bili so poslanci, tako ti pravo še okrog Čuša, še tam nekje iz Lena, tam države, so tudi obljubili pa nič od tega. Verjamem, da bo ta ideja, ki je prva šla na Desus, tudi obljubila bodoče zadovolj. Da se to gre do poslancov in vprašanje dostavi v parlament. No, gledajte, tudi v Desusu smo včasih malo razočarani, ker če smo nekaj zapisali v koalicijski sporazum, bi pričakoval, da je to tisti dokument, ki vsa ministrstva morajo delati po njemu. Žal, nekateri ministri in točno ta za infrastrukturo, je celo drugi tir vrgo ven, kljub temu, da je strateško notri napisan. Zato, ko naš predsednik govoril o vroči jeseni, jaz mislim, da bo prišlo do neke rekonstrukcije na nekaterih mestih. Ne? In
Ta minister bi moral oditi takrat, ko je tudi izjavil, da ne bomo delali avtoceste do Gruškovja, zaradi tega, ker se dva meseca Nemci pa Avstrijci vozijo po njej. Zdaj pa gledamo 20 km kolone, ljudje 10 ur čakajo. Glejte, povedal sem vam vse, ne? Ampak veste, kaj, ko si, ko si, katastrofa. Ko si v koaliciji, si kot v družini, ki je treba iskati neke kompromise. Ne? Mi imamo točke, od katerih ne popuščamo, na te pa povzarjamo. Če bo pa rablo, bomo tudi mi se tudi do tega opredelili drugače, če pride do interpelacije teh ministrov. Ne? Ja, tudi, če smem, pri tej ceste je predvsem ovira, ker se ne more zmeniti, kje bo šlo od Markov do Ptuja. Tam še ni dokumentacija narita, ker Šturnovce je Natura 2000, po one strane pa spet bi ogromno šlo kmetijske zemljišče, pa stavb, tako da je tu zdaj dvorezen meč. Ne? Veste, takrat je bil za okolje minister gospod Kopač, vse lepo od Mladeniču, in on je te prostorske zadeve okrog Nature tak z levo roko, bi rekel, blagoslavljal in potrjeval. Mi pa vsi vemo, jaz poznam tudi Šturmovec, ker sem dosti tam smo hodili okrog, tudi Šturmovec ni več tisto tiče slovsko, baje slovno domovanje, kot je to bilo mogoče pred 30 ali pa 40 leti. To je zdaj tu, vse tu. Tam še morda tu pa tam kakšnega ptiča srečaš, ki je malo slep pa tam prek. To je nekaj drugega, kot je to bilo včasih. In bi rekel, ta ornitološki del še vedno tu najbolj vztraja tudi okrog tega in je problem glede teh stvari. Je pa res, da to ta druga trasa je pa za Markovce tudi lahko problematična. In tudi to, če mi zdaj pripeljamo cesto do Markovec, potem bo to moralo iti desno zopet proti Ptuju. Ja, tako, vse ja, to je to. Po tistih vijugastih zadevah tam čez Stuglo in čez vse to zadevo. Obvesuje smo pač čez eno cesto na drugo, pa nič drugo. Ja. Ko pa smo imeli ta posvet v Ormožu, je prišel iz direktorata za ceste en Mladenič, ki je imel nalogo, bil je v tej skupini okrog priprave nove strategije cestnega prometa, vse teh malo širših cest, pa smo mu dopovedovali, da mi okrog strategije v tem trenutku ne rabimo, ker strategijo imamo, pa dokumente, pa vse skupaj. Ja, te je pa človek pač dvignil malo roke, prebičite, jaz tu delam, to zdaj, jaz tega ne poznam in tako smo se potem razšli z eno obljubo gospoda Čuša, da bo to pokrenil, pa zdaj jaz ne vem, mogoče je, mogoče tudi strani ministra Vipa, verjamem, da je tako, kako smo se zmenili, da se dobimo tu v enem čestu z temi našimi ljudmi, da v prvi rundi pa zdaj postavimo delegatsko vprašanje, ja, to... da je to mogoče kot, da se še nekaj ne... Če samo jaz to rečem, ne? Edina pametna pot je, ker to v Sloveniji lahko samo penzionisti rešijo, da naslednjih volitev imamo 30 poslancov, pa imamo pa vse rešijo. Hvala lepa. Lepo si. Pripričati upokojence, ne prvo. Prvo upokojence pričati, pa pa rešimo vse. Ja. To, ker ja še stano mislim najbolj razumni, pa pamet glede so upokojence, glede so divjaki, ne pa zato ti mladi pa. Ne. Celi cel se za njih borimo, celi cel ne razlagamo, ker se borimo za to, ker bo da je čim več jih zaposlenih, oni pa so razlagali penzionistov, vi pa morate imeti manjši plačo, ali manjši penzij. Hvala lepa, gospod Pučko, prosim lepo. Jaz bi se malo dotaknil zdaj te ceste, zdaj, če smo že, če ste tu gospoda sekretara, da bo tam... Ja, malo ga moramo našuntati. Vem, samo... ni prava pot, tudi zdaj sedanja peticija, ki je zamišljena nekaj od Ormoške občine, pa Gorišnica, pa Markovce, manjka vam Ptuj. Moram vam povedati, jaz sem bil občinski svetnik dva mandata v Markovce, ko se začelo to roditi, ta obvoznica, tisti čas je tudi Šturmovec. Šturmovec pa občina Ptuj. So tiskrat roke dvigli notri in se tu moro že stavno zadevo. Tako je tudi zdaj lahko, recimo pred te petice, pa če bo gospod Simonovič kaj urgiral naprej,
bodo poslanci dobili pod nos, ki pa imate Ptuj, ki imate končano recimo to traso do brega na Ptuju. Do Hajdine? Do Hajdine, no. To če rečete. To bo malo do notri in bote prepričani, da spet ne ušlo nikam. Če ne do združene, to eni samo čakajo, recimo, da nekaj stvar manjka, pa potem rečejo, ja, tam se rešite isto, pa bomo potem obravnavali. In tudi v tem primeru bo tako. Hvala lepa, ja. Pala. Ja sem bil tudi dva mandata svetnik, ko smo se največ. Zdaj pa je tudi to, Čuš pa ta Šemenkova sta ZDS-a, pa največji odpor Šturnovce je ZDS-a, da bi šla v kanali cesta. In to dok bo taka premoč, ne bo ta cesta nikoli šla po Šturnovce. Samo na tem sestanku takrat je vlad direktor za Ptujske občinske uprave in je, bi rekel, Roma diskutirala v tej smeri, da je sveda cesta potrebna. Ja. Ja sam ne poštovnuc. To moja diskutira dobro. Sveda, ja samo onik sam tija, ne? Potem pa naredimo viadukt, tako so naredili v Ljutomerovs, pri železnice. Takši viadukt, malo menjši, kak je črni kaj. Samo imam še eno prošnjo vizavi občinskih predsednikov Desusa. Imamo predlog, da evidentirajo možne kandidate za upravljanje funkcij in položajev na podlagi strankarskega ključa. Pričakujemo, da nam pošljete na pokrajinski odbor nabor eventualnih ljudi, imen, ki bodo sodelovali in predstavljali Desus na vseh nivojih, ne samo na občinskih, na vseh nivojih v državi. Se pravi nadzorni sveti raznoraznih firm, občine, poslanci, skupščina, ne vem kaj še vse drugega, hvala lepa. To bi prosil, ja. Se pretakom moče, še nekaj vedno, kakšne so tu kriteriji, pa tu kakšne ne bodo, ne bi pošiljali nekaj brez veze, potem pa vemo, da človek nima nekakve možnosti. Ne? No, gledajte, tukaj so kar nekaj zadev. Prvo, mislim, da smo skladno z našim akti peljali. Takoj po volitvah smo prišli do nekega števila mlajših kadrov, ki so pripravljeni tudi prevzemati razne funkcije in upravljati delo na vseh nivojih v državi. Od, da ne rečem, ministrov, sekretarjev in navzdol. In mislim, da te pokrajine, da ni bil podan noben predlog. Ampak to je še možno, da to dopolnimo in bomo uskladili preko kadrovske, tu je neki nabor, ki kada rabi, gremo tam notri. Moram pa reči, naj bodo ti ljudje kompetentni, naj bodo s ustrezno, strokovno izobrazbo in lepo vas prosim, glejte, da nimajo kakšnih madežov, ker stranka Desus nima tajkunov in pri temu želimo ostati. Povedal bom primer, zdaj, ko se je bila bitka za, bom rekel, člane nadzornega sveta SDH-ja, to je tisto, kar upravlja vsem premoženjem. In ko so nam nekateri predlagali nekatere gospode, ki so bili v raznih afericah, glejte, ne pričakujte, da ga bomo podprli. Na to pazimo in to nam je v ponos in vsakemu lahko pogledamo v oči. To je ta del kadrovske zadeve. Drugi del kadrovske zadeve se pa nanaša na člane nadzornih svetov, ki morajo imeti strokovna znanja, morajo po možnosti imeti tudi ta potrdila o upravljenem izpitu. Tukaj je pa mi žal bom rekel, kljub temu, da smo imeli člana nadzornega sveta SDH-ja
iz naših vrst v nadzorne svete teh državnih firm, kar je ostalo, nismo uspeli nič naših prodreti notri. Ne. Nekateri, ko pride gor, pozabi, po kakšni liniji je prišel gor, kar je žalostno. Ne. Kar je žalostno. Ampak tukaj nas vse vrača kot bumerang, Mirko, naj povem, javnomnenjske raziskave. Glejte, veliko se še ušla, da del tega je plačan skozi reklame raznih podjetij. Žal, Desus nima direktorjev praktično skoraj nikjer. Ne. Ampak tudi te javnomnenjske raziskave, kljub temu, da so negativne, stvarjajo neko javno mnenje. Ne. In to nas tepe, ne? Ker nekateri niso, ko so prišli tam, kamorkoli pridemo, če so 4 ali 5 članov nadzornega sveta, enega moramo imeti, najmanj enega, in našega ne podprejo. Ne? Pa tu je koga za... Pri nas samo za poslanca ne trebaš imeti nobene izobrazbe, za drugo pa možeš sami. Žal je tako, ja. Žal. Kar pa tudi ne vredi. Ampak je žal je tako. Žal. Ja se pa pri občinski svet je isto. Mi smo za poslance izobrazbo, pa te stvari izanačne za... Samo prosim, še eno imamo mnenje, preden zaključimo. Dosti je bilo povedano, in pa vseeno bi jaz eno drugo temo čisto na kratko povedal. Najprej bi se gospodu predsedniku, ki ima res dobro ekipo, zahvalil, da je presekal ta molk leta pa pol ali koliko dolgo je bil v Gorenjske zveze, tudi Urmož, da se je začelo v redu dela in upam, da bi bilo večkrat v Ormožu, ker sem jaz prva moja služba. Zdaj pa nekaj drugo začel. Vsi javnamo za naše penzije, ki so res boge, ne? Ampak čim ne bomo mi zaposlili mladih, ne bo dela, ampak vedite, kaj se nam dogaja. Od nas odhaja na stotine mladih v tujino. V Avstrijo. Na tujino, v tujino, tisti, ki so pa tu zaposleni, pa imajo ti bornih 400-500 evrov. To je žalost, ja. To je žalostno. Pa če nekaj druga bi, dosti je samo zaposlitve. Pa jaz zanimam, da ne bi ti na robe razumel. Te davčne blagajne, ki bo zdaj prišle, tu bo imeli 20-30% mladih, ki bojo, mislim, več v dejavnici z nejo ukvarjali in bo imeli te nezaposlene. Bote videli. Upam, da se motim. Samo verjetno ne, ker ena frizerka, ki čaka tam cel dan vnitre v svojem salonu, če bi ena prišla na frizuru ali pa en, da ga pošišala, pol pa ti zadnje pride, pa ima 5 evrov več v blagajni, pa tako je 800 evrov kazni. To, mislim, to, ali pa da imaš tri različne, finančno pravo, carino, pa katerega v enem tednu, poznam primer, ne bom zdaj tu govoril, to je to, v enem tednu je imel 3 kontrole. Kak naj ta človek normalno dela? Si ima malce, ima 30 ljudi, pa ti bomo možno dalijo, pa zdaj pa blagajno zaperi, pa neko tako smoli, smo prišli na malce. Tako da to je bila, po moje, ena največji napak. To je mogli narediti pavšal, tako imajo druge države, ne pa kar prvo, zdaj pa davčno blagajno. Če bi pa zdaj puno pobrali denar, pa ne grabi nič. Če pa imeli pavšal, pa bi se kopali v nari, to je toliko bi jaz imel. Hvala lepa. A smem? Ja, prosim lepo. Glejte, jaz sem bil eden tistih petih, ko smo sodelovali pri nastajanju koalicijskega sporazuma. Ne? In mi smo torej brez ohranjanja in odpiranja novih delovnih mest, mi se ne bomo zvlekli iz te godle, to nam vse jasno. In druga zadeva, mi smo govorili o pavšalni obdavčitvi, tako kot je včasih bilo. In seveda tudi za druga zadeva, ja, in tudi o tako imenovanem zakonu o malem delu. Se pravi, da bi vsak tisti, ki je bodi si upokojenec ali pa na zavodu za poslovanje, imel možnost do nekoga
nekega zneska na letni ravni kot fizična oseba izstaviti račun in da mu to nikamor ne bi šlo. Ne. Žal je ostalo samo na papirju. Ne. Premajhni smo. Kot je gospod rekel, če bi imeli 30 poslancov, bi to bilo malo drugače. Se pravi, jaz bi zdaj imel samo sklepno misel. Tri božje osebe so zdaj se vam tretjič oglasili. Tema se več ne. Je se bomo zdaj končali. V redu. Gledaj, pokojninski sistem, ki ga imamo še vedno, je bil nastavljen v nekem drugem času. Z manj upokojenci. In mi tega rasti upokojencev v državi ne moremo slediti z deklarativnimi zaposlili bomo več mladih. Upokojenska struktura se povečuje, zaposlovanje ne sledi temu. In tudi v prihodnje mi ne bomo več uspevali s prispevki, tak kak je to danes postavljeno, zagotavljati, da bi pokojninska blagajna se polnila dovolj. Zato bo potrebno vedno intervencija države, pa tudi, če bomo ta sklad ustvarili, je vprašanje, če bo ta sklad lahko sledil temu. Tak, kak je bilo rečeno, tudi zaposlitve, ki so, večinoma gredo v enem nižjem, bi rekel, strukturnem in cenovnem, pa bi rekel, plačnem sistemu. Manj se ljudje zaposluje tam nekje, kjer bi bila ne vem kakšna dodana vrednost. Tako da tu en problem je. Mi smo zamudili rešitev pokojninskega in zdravstvenega sistema leta gospodova 92, ko smo po enem zakonu enega odprodali x, y stanovanj po nižjih cenah, pre nizkih cenah. Če bi takrat vsaj za 30% več skasirali, in bi takrat ustvarili ta dva sklada, pokojninskega pa zdravstvenega, pa iz tistega Jazbinškovega razprodanega družbenega premoženja, našega premoženja. 6% smo plačevali za stanovanjsko izgradnjo od plač, saj se spomnite. In mi bi takrat lahko to zadevo rešili in ne bi bila več država v taki težavah. Še enkrat pa pravim, ta sistem, ki je zdaj, pa samo nadaljevanje starostne dobe, to ni rešitev. Neko drugo bo treba poiskati za ta naš penzionistični sklad in sistem. Z novimi zaposlitvami, deklarativno, jih pa ni, temu ne bomo mogli več slediti. To je tisto, kar sem jaz govoril, mogoče preveč zavedal, o tej novi, drugačni delitvi in samo še to. Gledajte, ta pokojninski sistem Bismarckov, ki ga uporabljamo, je dokazano, da kadar pade na enega upokojenca izmed 1,3 zaposlenega, se ruši. In mi smo na 1,36 zdaj. Ne? Smo zelo blizu. Smo zelo blizu tega, da se ruši. In to, kar je govoril gospod, kaj mislite, zakaj smo v Desusu za državno zborske volitve šli s sloganjem ven, vrnimo ljudem dostojanstvo? Ker tudi ti, ko delajo, pa dobijo 400 ali pa 500 evrov, bom rekel, plače, ko plačijo položnice, nimajo z koga živeti. To je to, kar nas tare. Hvala lepa. Tu bi samo Branko še dopomnila, če je zajamčena plača 786 evrov, je to neto 602 evra. Če vzamemo, koliko so pokojnine, je to 380 evrov pokojnine. Mi danes za nizkimi plačami delamo bodoče reveže. Ja. In nismo problem nizke pokojnine, še večji problem je nezaposlenost in tako. Pa nizke plače so daj zaposlene. Ja. Skupčini ZDUS, ko so me provocirali na to vprašanje, sem pa odgovoril sledeče. Kakšno imamo mi šefa vlade in šefa finančnega ministrstva, da nočeta pobrati teh prispevkov za pokojnine in masih je tudi ne za zdravstvo, samo tiste za 300 evri, pa tiste za 5000 evri, isto prispev, dodati prispev za zdravstvo. Hvala lepa.
To ni pravica. To ni pravica. Tako imamo šefa, noče od nas. Hoče je sive, ekonomija. Ja. Spoštovani kvorum. Ne, konec je. Konec je. V glavnem sklepna misel je, tišina prosim, sklepna misel je, gospod Novak, sklepna misel je, da je Slovenija trenutno tovarna revežev. In to moramo preprečiti z vsemi močmi našimi, ker bom rekel, naša generacija, kot je rekel Pučko, je še edina, ki lahko potegne voz iz tega blata. Takšno levo kravato, vdeče imaš, pa takšno črno misel. Vsem... Samo eno še. Samo eno še. Vsem... Jaz pravim, veš, kje smo mi padli. Mi smo padli v samo prehranjevanju Slovenije. Mi smo iz 85% prišli na 32%. In živilsko predelovalna industrija potegne za samo 50% zaposlenih. Mi pa zdaj učimo o boskaroli, pa o velikih, ne vem kaj, ki je samo visoka tehnologija. Kam boš pa 80% Slovencov zaposlil, ki so na bojo srednje šole ali pa poklicne šole? Ja. Tu samo dve rešite. Mi smo dali vsem trgovcom 30% našega trga. Mi pa smo rekli, čujte, če bude vi 30% tudi prodavali tuje robe, pa vi naše robe prodajte 30%. Tako bi rešili vse. Hvala lepa. Ura je 12. Televizija... Televizija ne bo več prenašala in zdaj najboljše, da nazdravimo. Je še kaj vina ostalo, natočimo kozarce, nazdravimo k dobremu sodelovanju in k bodočim rezultatom. Hvala lepa, zaključujem današnji sestanek. Vam želim.